Slovenci imamo edinstven odnos do narave. Še posebej do gozdov, ki pokrivajo dve tretjini naše domovine. Lahko gre. V njih se dogaja marsikaj in o tem pripovedujejo zgodbe iz slovenskih državnih gozdov. Čeprav smo zavezani, da z gozdovi ravnamo skrbno in odgovorno, so v javnosti na nas gledali povsem drugače. Očitali so nam, da gozdove golosečemo, da smo še en lubadar državnega proračuna in da je pri nas vse odvisno od trenutne politike. Zato smo ubrali svojo pot. Na lastnih kanalih sporočamo, da nikoli ne posekamo več, kot lahko zraste. Odstranjujemo drevesa, ki so svoje opravila. Sadimo nova drevesa. Urejamo gozdne poti za pohodnike. Slovenskim podjetjem dobavljamo kakovosten les. In moram reči, da je to res en lep poklic. Zaposlenim omogočamo brezskrbno in varno službo. Aktivni smo na Facebooku, Instagramu, YouTubeu in zadnje pol leta tudi na TikToku z različnimi formati vsebin. Zgodbami naših ljudi, zgodbami iz naših gozdov, zgodbami naših partnerjev, zgodbami z dogodkov in ostalimi vsebinami, ki jih od gozdarjev prejmemo neposredno s terena. Odziv je neverjeten. Zgradili smo prvo slovensko online skupnost ljubiteljev gozdov, gozdarstva in stroke, ki redno ponujamo nove zgodbe. In ravno osebne zgodbe se dotaknejo največ ljudi. Najuspešnejša objava na Facebooku je dosegla skoraj 350 tisoč uporabnikov, zabeležila skoraj 4 tisoč interakcij in 234 tisoč ogledov. Uspelo nam je nemogoče. Skupnost nas je sprejela, deležni smo čestitk, pohval in spodbudnih besed. Še tako preprost dogodek, kot je srečanje z medvedkom, lahko postane viralna in izobraževalna vsebina. Povzelo jo je 13 medijev. Naša Facebook stran vsako leto doseže več kot milijon uporabnikov pri nas in v tujini, od tega je 80% dosega organskega. Prideš čas v situacijo, da ne veš, bo šlo, ne bo šlo, ampak jaz se še zmeri mnenja, da nekako bo šlo. No. V zadnjih dveh letih smo nabrali več kot 25 tisoč všečkov, komentarjev in delitev ter 4,5 milijona ogledov videov. Priznanje našemu delu je tudi število sledilcev naših strani. In to je podolg za naprej, ja. Čeprav je Slovenija mala dežela, smo na tretjem mestu med Facebook stranmi podjetij, ki upravljajo z gozdovi po Evropi. TikTok uporabljamo šele pol leta, a beleži zavidljive rezultate. Nabrali smo več kot 18 tisoč všečkov in 600 tisoč ogledov videov. Mislim, wow. Z vsemi lastnimi kanali lahko dosežemo vso ciljno javnost. Z našimi zgodbami vsakdo izve, kako pravilno stopiti v gozd. Da bomo še naprej lahko ponosni na svoj zeleni dragulj.